Dober večer in dobrodošli v Bučkah. Popoldne je zagorelo v državnem zboru. Kljub hitremu posredovanju vseh razpoložljivih enot, gasilcem ognja žal še ni uspelo pogasiti. Po zadnjih informacijah se požar bliskovito širi, v plamenih je tako rekoč že cela stavba. O žrtvah nesreče ne poročajo. Gasilci in policisti so še pravočasno evakuirali večino poslancev in zaposlenih v državnem zboru. Tam je zdaj naša posebna reporterka. Latoja, kakšne so zadnje informacije? Tukaj je veliko gasilcev, reševalcev in policistov. Ful je vroče, ma najrajši bi se slekla. Ja, pa kaj še čakaš? Latoja, ne poslušaj ga, provocira. V živo si otroci gledajo. Povej, koliko poslancev je še ujetih v parlamentu? Notri naj bi bilo še kakšnih 5 do 7 poslancev. Prosti, vidim, da sta ravno kar vem prišla še 2. Mislim, da sta Branko Grims in Vinko Gorenak. Tako je, dober večer obema in iskrene čestitke. Hvala. Kaj je rekel? Kakšna je situacija? Nič ne slišim. Daj teh boga, kaj čuje. A se slišimo, halo? Ja, zdaj slišim. Povejta, a je morda še kdo ostal notri? Kaj je rekla? Ja, zakaj niso ostala noter? Ne, nismo se... Poslušte, na koga, kaj me vi malo zajbavate? Sprašujeva, če je še kdo noter, no? Ja, je, srečala so skupino nepovezanih poslancov, ki se poskuša prebiti proti izhodu na drugi strani. Ja, so nepovezani, se žal ne morajo dogovoriti, katera smer je prava. Med pogrešanimi je menda tudi vaš najmlajši poslanec Mahnič. Ja, ne vem, kje je to mal, vse se preiskala. V pisarni poslanske skupine SDS zanesljivo ni nikogar več. Hvala za enkrat. V Cankarjevem domu se je ravno kar začela tiskovna konferenca predsednika državnega zbora, doktorja Milana Brgleza. Predlagam, da prisluhnemo. Vse državljane v teh težkih trenutkih naprošam, da v čim večjem številu glasujete. Koga naj gasilci prerešijo? Nepovezane poslance ali mačko na gorečem drevesu pred parlamentom? Če želite, da najprej rešijo poslance, pošljite SMS na 1717 Lojtra, poslanci ali 1717 Lojtra, mačka. Cena SMS-a je 1 euro.